Europoslanka Tanja Fajon je v svojem govoru v Evropskem parlamentu povedala, da bo podprla poročilo nizozemske poslanke zelenih Judith Sargentini, ki želi Madžarski na podlagi neosnovanih obtožb o nespoštovanju evropskih vrednot, ki niso nikjer jasno definirane, oduzeti pravico glasovanja. Fajonova je v govoru, ki ga je naslovila na madžarskega premijeja Viktorja Orbana, dejala, da je ta razprava proti njegovi politiki nestrpnosti, laži in ustrahovanja. Vse, kar je izusila Fajonova, so podtikanja in sprenevedanja Sargentinijeve, ki je napisala poročilo o stanju svobode, medijev in akademske svobode, ter ravnanja z manjšinami in iskalci azila na Madžarskem in podala predlog o sprožitvi 7. člena, ki bi Madžarski oduzel pravico do glasovanja v Evropskem svetu. 66-stransko poročilo nizozemske europoslanke je sicer polno domnev, možnosti dvojnih meril in neosnovanih obtožb na račun Madžarske. Po drugi strani bi zaradi določenih obtožb lahko lansirali podobne ukrepe tudi proti Sloveniji. Namreč v poročilu obtožujejo Madžarsko jemanja otrok staršem, ki ne zagotavljajo primernih razmer za otrokovo rast in razvoj. Ravno tako pa obtožujejo Madžare, da so njihovi državni mediji preveč enostranski v poročanju. Na misel prideta primer koroških dečkov in nedavni pogrom nad dr. Jožetom Možino, da o stanju slovenskega pravosodja ne izgubljamo besed. Potem takem podobni ukrepi ne uidejo veliki večini držav Zahodne Evrope, kjer antisemitska retorika ni ostala zgolj pri besedah, temveč je že davno prešla v dejanja. Belgija, Nemčija, Francija, Švedska in Velika Britanija so vse države, v katerih se napadi na pripadnike judovske skupnosti od začetka migrantske krize samo še krepijo. Fajonova se je obregnila tudi ob Orbanovo uspešno volilno kampanjo in dejstvo, da so se v SDS gledovali po sestrski stranki Fides ter svoje sporočilo v času pred slovenskimi državnozborskimi volitvami osredotočili na vprašanje varnosti in migrantske krize. Da bi demonstrirala, kako prav je imela SDS in kako prav je imel madžarski Fides, je Fajonova v Evropskem parlamentu vsem poslancem pokazala primer plakata SDS iz predvolilne kampanje. Na eni strani je bila slika do zob oboroženih policistov v Parizu, ki oprezajo za teroristi, na drugi strani pa fotografija nasmejanih turistov v Budimpešti. Na plakatu je pisalo, kje smo Evropejci varnejši. Glede na serijo terorističnih napadov, ki so zajeli Pariz v samo zadnjih nekaj dneh, v katerih je bil obakrat napadalec afganistanski migrant, se zdi, da je bilo sporočilo SDS in Fidesa svojim volivcem še kako na mestu. V Parizu teroristi, ki so v državo prišli z izbruhom migrantske krize, turiste in domačine koljajo kar sredi belega dne. V Budimpešti se to ne dogaja.